me spet na tekmo, ste rekli, da jih ne bo toliko. In jaz nisem navajen, pa res sem si še zunaj namislil, neke ulične predstave se grejo, pa jaz vem kaj. Ja, bom imela to, čeprav nisem navajen, nisem še, se pa fajn čuje. Dobar večer. Vidite, moje ime je Amalija Kornhauser Novak. Kornhauser sem po očetu, vidite. On je bil tak človek, jaz sem imela svega očeta tak rad, da sem rekla, oče, da v te višli rakom žižga, da jaz pojdem sebo. Pa me ni vzel, sem še nestu, vidite. Jaz izredno rada recitiram pa nastopam. Že od malih nog. Čakaj, je naša treska prišla dom. A je bilo treba kaj plačati? A je bilo? Ne, no pa je verjetno prišla, ker drugače ne bi prišla. Ona je tudi, ampak ona ni bila tako jaz, taka šaušpilerca, vidite. No, čakaj, koliko je ura zdaj? Meta? Sed, vidite, kaj se moram zdaj to hitro odrecitirati. Jaz si vsak dan v domu naredim kompot, vidite, mi tak paše za peristaltiko, tako da bom zdaj to hitro odrecitiral. Ne, sestra mi ne bo dala ona da tako cukra pa vsega, ko bi zakuhano vino delala tega. No, zdaj bom odrecitirala, vidite, prešerno, jaz sem vedno ga imela rada. A se vidite, da vedate, kak Karlc je to? Opravili so, da je bil babjak, pa da je pil, pa ni res. Če ne bi toliko pil, ne bi bilo takih verzov. Bom njegovo recitirala, vidite, tisto slovo od mladosti, tista mi je na kožu pisana. France Prešern, slovo od mladosti. Ni moj polovica kmalo, mladosti leta, malo ste minuli. Rodile veste, meni cvetja malo, še tega rožce so se koju smo. Le redko upa sonce je sijalo, viharje v jeze so pogosto rjule, vendar mladost po tvoji temni zari, srce pridko vzdihuje, Bog se upari. Vete, pa so še dve kitici sta, ampak jaz se vam upravičujem, nisem se mogla toliko naučiti. Pa tudi sem rekla, to oblekom dala gor, pa nima kajega žepa, da bi si kam zapisala. Jaz se zdaj vam upravičujem, vete kaj, prite naslednji teden v dom, jaz sem zdaj v domu, vete, pa vam bom tamo do konca odrecitirala, vete. Jaz se upravičujem, ampak nisem vedela, kako. Upam, da mi ne zamirte, fajn ljudi ste, vete. Fajn bote, lahko noč. Ja. Ne vem, sem se blamirala, rekla. Ne.